Вихіша прижига селуд заручив, на цистах блесну кравучки полюв. Спити я прийшов к нам та праздничний час, у весело на смих у жарі малю брас. Спуштувати біскуваці. Ученці і запусені основна школа Вержеї се веселімо, да бомо та праздничний час проживели у вашій дружбі. Tudi tokrat nam je skoraj da zagodla bolezen, saj je v preteklih dneh veliko učencev manjkalo. Z obilico počitka in domačega čaja smo premagali tudi to oviro in tako smo danes zbrani ob praznično okrašeni smrečici. Nad nami prav prisrčno pozdravljam župana občine Vržej, gospoda Draga Legena, člena občinskega sveta in ostala gosta. Vse je pripravljeno, okrašena smrečica, biskoti in toplo mleko za božička. Komaj čakam božično igro, da bo odprla darilo. Veš, božiča ima vsako leto razveseli. In ne samo noj, tudi vse ostale otroke, te naživljene sveta. Misliš, da tudi njega bi dobro prezeneti? Pa ne res biskoti in njega. Ne vem, še nikoli nisem slišal zgodbi za resnica o tem, kako ga je nekdo razveselil. Veš kaj? Počekaj na dano obišče Božiček in ko nam bo pusti darila, ga ustavi pa posle, da bo imel ta velik stol in medtem, ko se bo sladko vse piškoti. Nekom ga bomo razveselili mi, otroci z osnovne šole Vržej. Dober večer, Božiček. Dober večer. Hvala za darilo, ve? Vem, da se trudi. Usedi. Otroci bi te radi razveselili, se ti zahvalili. Otroci bi te radi razveselili, se ti zahvalili, se ti predstavili in tako zahvalili za vse čarobne trenutke, ki nam jih pričara. Oh, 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 hvala. Iz tega testa. Česika je spretek umešil si cesto, ki nas o nehte popelje v mesto. Nekaj snežin, še košček, snega, še 300 snežin.
izpega testa, zamesiš siklaček, zamesiš strmino. Danas bo čez dobil brzdolino. Nekaj snežink, še nekaj snega, še sedem snežink. Z tega testa speci prebelo pre sladko potico. Ako bo pečeno, jo jedel bo že žlico. Bili baš božični drevo. Bili baš božični drevo, bilo malo, a zelo košata smrka. Noven tiček ali veverica si niste mogla zgraditi gnisa v njegovi vejo. Niti en stožek še nikaj si njegovo nožičko in nišče še nikoli ni plezal po njem. Bili baš dovni bilo všeč, da je tako zelo malo. Ažes si je rekel lepak dan, a že sam ni vedel kako. Kako si majke ni nabogljali.
Sploh še ne veš, kaj te čaka. Ko bo zrastel, boš najbrž krasna smreka. Ja, ampak kaj rasteš na tako lepi jazi, boš najbrž prota ogromna skladovnica drg. Tvoje leko, nalogo dne. Prišli bodo druge, te požadali in pokoci podpravljali z ogromnimi tovarjami. Sam Bog ve, kaj se bo potem zgodilo s teboj. Ja, ali pa te bodo požagali in boš postal ogromna skladovnica drg. Tvoje lepo telo bo v majhnih kosih gorelo po domovih ljudi. Oj, oj, kaj takega? Tega pa res nočem. Postati hoče samo velika pokončna smreka kot sta vidbi. Nekega dne čez travni prodvoza prijetil tri majhne ptičke. Leta okrog njega. Hej, glej, gano, za ptičji športni dan moramo voditi visoko na tebi. Ravno pravšenje za nas. Čim, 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 letamo kot njegovi dej. Kresnete ptice! Kaj pa mislite, da ste? Preletavati so, ko malo mogočno smrekico, stegni se bovima, boš gačkal po trapuščki. Moje vodeče veje vas bodo zbodne in prepudile. Nekaj vam bom že pokazal, ampak ko še sam ne vem, kako. Nekaj ga dne, če stravnik prav do goza, pripomecelo mimo in žigli so slabe volje. Kako sem jeza! Kar popeni ubi! Iskali smo hrano na tako velikem kupu. Mislili smo, da je pol hrana, ampak je bil le kup smrti. A smo li na vodite napičili vsa mogoča? Odbijem ruke, košček se jame, plastične posode, neke čudne veje. Ohoho, ta drevesce, ki je pa za nas, če za nas. Zrinimo se med njegove veje in se znavimo te svinjarije. Ojoj, kaj takega, kar tresem se. Poglej vso to nesnovo, ki ste jo obesili name. Še okoli moj veje je polno smeti. Le čakajte, patski, nekaj vam bom že pokazal, ampak ko še sam ne vem kako. Prišlo je poletje. Sonce je žgalo demon v vidbah, ko je vse najmanjše nočičke. Uf, kako je vroče. Jaz pa tu na sončni jasi, ko bi vsaj rastal v gozdu kot ostala drevesa, ki si zdaj drugi delajo senco. Če bo šlo tako naprej, se bom še posušil. Zakaj sem tako majhen? Senca pa ni iskala na vidbo, mimo so prišli senca, ki jim je bilo prav tako vroče. Tale drevesce pa za nas, za nas. Veja še ima čisto pritlek. Da jalen bo za senco. Ko tukaj se izkopljemo, dokaj kar se bomo skrili in pohladili. Ne, zdaj bodo pa popale luknjo pod mojim deblom. Ne, da sem že čisto umazan, zdaj bom pa še obdan z luknjami. Ne, zaslišano. Stegnil se bom in mi preprečil, da bi kopale luknjo pod mojim deblom. Nekaj vam bom že pokazal, ampak ko še sam ne vem kako. Prišla je jesen.
Prišla je zima in z njo sneg. Vidi, Balti letel na malo zrazen. Majhen in neznaten je samo svojel si in tresel se jih vec, da ne bi kar skinil po debelo odejo. Nekega dne sta mimo prišla deček in njegov očka. Poglej, očka, kako lepo drevesce, tole drevesce je pa ravno pravšnje zame. Tole pa je res premajhen. Ne, pa ni, ravno pravšnje za je zame. Res je, sine, lepo drevesce je, škoda bi ga bilo posekati, ko se na tako lepem kraju je. Lahko bi okrasimo kar tukaj, potem bi bilo to vsako leto tvoje božično drevo, raslo bo s tabo. Kaj praviš? Ja, drevo bo raslo in jaz tudi, tako bom vedno ravno prav veliko zame. Še istega pogodneva so prvali Vilibaldo prišli, mamica, očka in deče. Seboj so presli veliko škatlikov na kraskah in jih pesli na njegove velje. To bo najlepše božično drevesce, kaj sem jih daj videl. Očka, ti me še moraš nadahniti zvezdo na vrhu. O, kako sem lep, vse na meni sije in ta zvezda. Zelo je težko, ampak tako sem ponosa, da se ne bom niti malo upogni. Smrejte se, sestrice, poglejte, kako sem lep. Vilibald je bil srečen. Zdaj je bil božično drevo, sploh več ne bilo zarodno, ali je velik ali je mrtvi. Božično drevo je bilo drevo. Vse živali so očko. Vilibald, ki je bilo prijatelj, sta bila eno drugega drugega pravi lihna. Vsemi detkom reza, bela brada valovi.
polnico și polne roche. S-o dări za vse otroke, ki že težko čakajo, ko se sanke bližajo. Ej, koči još, zato poženi čez viharno zimsko plan. Mnogo je otrok na svetu, naj ne čakajo za manj.
bral knjige in hodil na atletske treninge. Tokrat si ne želim deli, ampak imam nekaj drugačnih želja. Miru na zemlji, brez vojn, spoštovanja in razumevanja med ljudmi, da ne bi bilo lakote in suše, da bi se vsem izpolnile želje. Prav tako si želim, da bi imeli več časa, ki bi ga preživeli s svojimi bližnjimi. Učencem pa želim dobrih ocen v šoli. Zase si želim, da je bil dober nasilec, da bi se veliko družil prijatelji. Pri atletiki pa dobrega odriva pri skoku v dolino. Zima pa naj nam podari veliko snega, da bomo lahko delali snežoke. Vsem ljudem pa želim vesel, lep, srečen in bel Božič. Za Božič si želim zdravja v družini in dobrih odnosov v šoli. Prav tako tudi lepih ocen in veliko dobrih prijateljev. Da ne bi bilo več vojne v Ukrajini in da bi na svetu vladal mir. Želim si, da bi bila moja sestra in brate zdrava. Letos si ne želim daril, ampak dari tiste, ki živijo po manjkanju. Predvsem hrane, lačnim in sirotam staršem. Če ti bo čas dopuščal, se lahko ostaviš pri meni. Tam te bo čakalo toplo mleko in piškot tudi korenje, za tvoje lenčke bom nastavila. Tebi, gospe Božiček in palčkom pa želim vesel Božič. Dragi Božiček, ker sem bil pridan doma in nisem navel bratu ter staršem, si za Božič želim avto na daljinca, pižamo, novo trenirko, košarkarski koš in sladkarijo. Prosil bi te, da našemu kužku Venju prineseš kakšno igračo, saj se rad igra. Pa še eno prošnje imam za te. Naj zapada veliko snega, saj bi se rad cakal in delal snežake. Že naprej se ti zahvaljujem in upam, da dobiš moje pismo. Danes tukaj, kaj le še dodati k tem prisrčnim željam naših otrok? Ne veliko. Samo to, da sem vesela, da sodelujemo vsako leto tako dobro, da se v tako velikem številu zberete tukaj v tem predprazničnem času in da dobro medsebojno sodelujemo. V letu, ki nas čaka, tam nekje čez nekaj dni, in za katerega še ne vemo, kakšno bo, pa vam v osebnem imenu in v imenu vseh naših zaposlenih, ki se ukvarjamo, vzgajamo in učimo vaše otroke, naj zaželim le to, da naj vas po letu 2023 vodijo čim bolj ravne poti,
Naj bodo te poti brez ovinkov, če bodo kakšne ovire na njih, jih uspešno premagajte. Naj bodo čim bolj in v čim večji meri posute srečo in zdravje. Srečno v letu 23. Spoštovani, ob koncu naša prireditva pa vas prav prisrčno vabimo na druženje o prazničnih piškotih, ki so jih pripravile naše kuharice. Vse majhne in velike pa vabimo še na fotografiranje z Božičkom. Fotografijo vam bodo učiteljica poslala na elektronske naslove. Še naprej vam želimo lep večer. Thank you.